En lep pozdrav in dobrodošli v oddaji Klepet ob kavi. Danes ob sebi gostim čudovito Urško, ki ima res pravo zakladnico znanja. In danes, Urška, te bom izkoristila za to, da z nami deliš ene take fajn ideje na svete, kako lahko v bistvu korenito spremenimo naše življenje. Torej, katere so tiste navade, ki bodo dolgoročno torej vplivali na našo, rečemo temu, bolj kakovostno življenje? Ne? Najprej pozdravljena. Najprej bi rekla pitje vode. Hidracija. Hidracija, voda in še enkrat voda. Ne? To je eno tako nenapisano pravilo, da mi pijemo dovolj tekočine preko celega dneva, ne samo dopoldne ali pa samo zvečer. In naj bi spili vsako uro kozarec vode. Ne? Oziroma, če si nekako preračunamo na telesno težo, je 1 liter vode na kilogram, na 25 kilogramov telesne teže, da si lahko vsak preračuna zase, ja, koliko litrov. Ne? Okay. Smiselno je, da imamo to vodo res razdeljeno preko celega dneva, ne? Ker voda nas bo in pomladila in pomagala organizmu, da lahko dela v bistvu vse te notranje metabolne procese nemoteno. V bistvu poskrbela bo za lepo sijočo kožo. Ne? En kup enih takih dobrih stvari ima voda za naše telo. Zdaj, kako se pa naučiti piti, je verjetno vprašanje. To, bravo. Ja. To se te ravno hodno vprašati. Lahko začnemo s tem, da si mogoče nastavimo kozarček zraven sebe. Zdaj, če delamo za pisalno mizo, lahko imamo kozarček gor, če smo na terenu, imamo stekleničko in si merimo po stekleničkah, koliko smo spili. Ne? Seveda lahko uporabljamo tudi, zdaj si imamo te pametne telefone in aplikacije, si lahko damo aplikacijo, ki nas opozarja na to, koliko vode smo spili, kdaj smo jo spili nazadnje. Ne? Ker zdaj, kakor vem, ne, ko si žejen, je pravzaprav že je že prepozno. Alarm, ja, je že prepozno. Ne? Takrat telo že kar kliče po vodi, a ne, in takrat pomeni praktično, da se je telo že posušilo od znotraj, se malo hecno sliši, ampak to je res hud alarm, kadar mi že začutimo žejo. Ok, torej voda. Gremo naprej. D-vitamin. D-vitamin. Vsako jutro. Točno, pod jezik, ne. Tako. Ekološki D-vitamin, sploh v zimsko-jesenskem času, ne, ker so dnevi kratki, nimamo na razpolago dovolj sončne energije oziroma sončnih žarkov. Poleg tega vemo, da D-vitamin vitamin v telesu odigra ogromno funkcij. Od tega, da je vitamin pomaga pri raznih hormonskih zadevah, potem je prokurzor pri raznih encimskih sintezah in tako naprej. Imunski sistem je, ga nujno potrebuje. Ja, zdaj, ker je bila ta korona, hvala Bogu, ne, so tudi dohtari začeli govoriti D-vitamin, D-vitamin. Mislim, da je vsem v glavo prišlo, da brez njega, sploh čez jesen pa zimo ne smemo. Ja. Poleti pač poskrbimo za zdravje. Sončenjem, 10, 15, 20 minut na dan smo na soncu, ne, se ne mažemo takrat z zaščitnimi kremami, ne, da res damo telesu možnost, da sam sintetizira D-vitamin in si ga tudi skladišči, ker D-vitamin se lahko skladišči, po zimi pa seveda poskrbimo z ekološkim dodatkom, prehranskim dodatkom. Ja. Urška, zelo veliko govorijo tudi o jutranjem strganju jezika. Jaz tega ne poznam, ne delam, boš povedala malo več. To je ena super metoda, čisto simple, če povem po domače. A ne? Zelo lepo nam pomaga ohranjati naš imunski sistem. Hkrati to je razstrupljanje telesa, ker mi vemo, ko gremo spat, se organizem sprosti, hkrati pa bakterije delujejo. Ne? In vsi ti toksini, ko smo jih mi si jih nabrali preko telesa, se morajo na nek način izločiti. In jezik je en tak naš super pokazatelj, kaj vse se v telesu dogaja. Ne? Vse te obloge, ki jih imamo po jeziku, vse od belih do tudi rumenkastih, zelenkastih, a ne? To so ti toksini, ki so v našem telesu oziroma izločki različnih bakterij. In ko mi to zjutraj postrgamo iz jezika, ne, hkrati to odstranimo iz telesa, ne, pa poskrbimo seveda za detoks telesa, za imunski sistem, pa še en kup enih stvari se v telesu dogaja. Ne. Torej, dragi gledalke in cenjeni gledalci, naj vam povem in vas hkrati opomni, ne, da tale čudovit strgalnik, ki ste ga ravno kar videli, lahko tudi dobite brezplačno ob nakupu 3 škatlic D, torej ekološkega D-vitamina. Evo, čistko mimo grede, jaz ga tudi, če nimam, no, tako da evo, zdaj vem, kako lahko do njega prijem celo brezplačno. Naprej, zdaj zelenje, ne, zeleno, klorofil in tako naprej, to je tudi ena navada,
voda, ki bi bilo fajn, da nam pride torej vsakodnevno vodo. Točno, vsak dan, en klorofil na dan, bi rekla. Mm-hmm. Ne? Čim več temnozeleno listnate zelenjave, v kakršnih koljih oblikah, od špinače, blitva, kumarce, poletja, ne, bučke, v bistvu vse, kar je zeleno. Zaradi tega, ker klorofil vemo, da ima ogromno pozitivnih lastnosti na nas, ne? In pa skrbi za kisik v telesu, ne prenaša kisik do vseh organov, skrbi za naš imunski sistem, pomaga pri koži, nohtih, laseh, uravnava hormone, ne, pa še bi lahko naštevala. Ne. Če pa ne moremo si pripraviti mogoče kakšnega obroka vnaprej, ne, ker tukaj je treba mečken discipline, da si mi blitvo, špinačo, solatko pripravimo, ne, si pa lahko tukaj pomagamo z ekozelenjem, ki je super zadevšna, ne, vrečkica. Preverjeno, ja, jaz nemam zelo taki okusna, stvari, pa ga obožujem. Ja. Ja, zelo okusna zadeva. Vrečkica zmešamo v vodi, mešamo, spijemo in je res tako prijetnega okusa, ker pokriva pa vse potrebe našega organizma po klorofilu, ne, ker je noter pa mešanica vsega. Poleg vseh teh temnolistnate zelenjava je noter so še kalčki, alge, v bistvu en kup dobrih stvari, pa še acerola je zraven dodana, ne, kot C vitamin. No, evo, superca. To pa špinačo kuhuje, smen se že ne bi dal. Urška, pa še nekaj, kar Jasmina že nenehno ponavlja, ne, je zelo meni malo glavo stopal, da moramo hodati s kurami spa, torej zdrav spalni ritem. To je izjemno res pomembno, je, ne? Res je. Na, mi potrebujemo spanje, ne? Ker med spanjem se naše telo regenerira in tudi vsi ti procesi razstrupljanja potekajo med spanjem. Ne? Zato je res, z kurami treba iti spat. Najboljše je, da smo nekje ob 10 v postelji, ne? Da potem res postopoma nekje do pol 11 zaspimo. Ampak to pomeni brez tablic, računalnikov, telefonov, ne? Verjetno? Brez plavih lučk, brez tudi, tako da to res odstranimo ven iz spalnice, ne? Tudi televizor ne pride v poštev, mogoče kaka knjiga, ne? Da smečken spočijemo misli, jaz temu rečem. Ne? Drugače pa ne, spanje je pomembno zaradi tega, ker med samim spanjem tudi nastajajo spalni hormoni, melatonin, potem se sprošča rastni hormon, to je v bistvu tek hormon mladosti, ne, da nas regenerira, obnavlja, ne, in zaradi tega je res nujno, nujno potrebno spanje s kurami ide. Ne. Torej, ob 10 v postelji, brez kakršnih koli pripomočkov. Ne? Ja, res je. Ja, tih električnih, elektronskih, kakršnih koli že. Hvaležnost. Hvaležnost. Tema, ki jo marsikdo preskoči. Kdaj se spomni, pa se reče, se res, mogoče bi se pa danes malo pomnil, zakaj sem hvaležen, ampak to nam lahko postane ena taka lepa dnevna navada. Res je, res je. Priporočam, da to funkcioniramo ali zjutri, predno vstanemo iz posle. Enostavno imamo 5 prstov na vsaki roki, 10, torej skupaj. In gremo po vrsti. Zakaj vse smo danes hvaležni? Ne? Lahko so tudi take čist drobne stvari, ne vem, dobra postelja, kvaliteten spanec, sonček nas je danes zbudil, ptičke slišim, ne? Ali pa to naredimo zvečer pred spanjem, ne? Ker moramo vedeti, da bolj ko smo hvaležni, več hvaležnosti tudi privlačimo v življenje in hkrati tudi, ne, odpremo se za vse te številne množice, ki se nam dogaja, te pozitivne množice. Ne? Hkrati je pa tudi to, da kadar smo mi hvaležni, tudi svet vidimo drugače. Smo bolj pozitivno naravnani, več se smejimo, ne? Tudi ker vabimo take pozitivne ljudi okoli sebe. Ja, pozitivno privlači pozitivno. Točno, točno. In še zadnja navada pa je pravzaprav nekaj, kar se mi zdi, da se zadnji čas ljudje zelo veliko so se začeli sami seboj ukvarjati, se torej seboj povezovati. Ne? To je ena izmed stvari, na katero ne smemo pozabiti. Res je. V zadnjem času smo se precej oddaljili od samega sebe, enostavno se niti ne tempo slišimo, ja, tempo je naredil svoje, stres je naredil svoje, ne? So to hitenje je naredilo svoje in zdaj kako se vrnati mi nazaj vase, ne? Da se res slišimo, slišimo svoje potrebe, da ne nazadnje lahko tudi slišimo, kdaj smo ženi, na primer. Prvo kot prvo odstranimo vse te moteče zadeve, telefone, tablice, damo rečmo temu, jaz rečem, kar tak detoks naredimo. Ne? Torej, vse motilce na stran. Vse motilce na stran, za kako urco brez problema, doben nas ne bo pogrešal eno uro, če bomo nedosegljivi. Ne? Potem pa lahko v tem času izberemo karkoli, da nas bo prvo kot prvo umirilo, hkrati pa povezalo. Verjetno kakšna meditacija? Ja,
lahko je meditacija, pač dih je ponavadi tisti, ko nas hkrati pomasira, hkrati nas umiri, ne? In ko smo mi umirjeni, se tudi začnemo vračati k sebi. Tako da tukaj imamo nešteto možnosti, vse od meditacije do, bom rekla, dihalnih vaj, lahko gremo na sprehod v naravo, objemamo drevesa, ne vem, gremo z guškom na sprehod, lahko bosi hodimo po travi, če nam to odgovarja, ne? Nešteto možnosti lahko tukaj počnemo, naprimer, lahko glasbo poslušamo, ravno prej smo se pogovarjali o avtomobilih. Karkoli, da se odklopimo, da res zaslišiš sebe nazaj, svoje potrebe, ne? Tisto, ko rečeš, kaj ti glava pa srce govorita. Super. Urška, najlepša hvala. Torej, drage davke in cene gledalce, če gremo še enkrat hitro, torej čez vse navade, mogoče kakšen svinčnik pa papir, pa si zapište, torej vodo bomo pil, D-vitamin ekološki, ne pozabiti, če vzamete 3, potem dobite strgalnik, torej brezplačno, kar je tudi tretja navada, torej redno jutranje strganje jezika, potem spat moramo, ob 10 s kurami smo rekli, čim več zelenja, torej, če nimate druge opcije, ekozelenje je odlična alternativa, bodimo hvaležni, torej zahvaljujemo se, spomnimo se dnevno lepih stvari in seveda ne pozabimo se povezovati tudi sami seboj. Lepo se imejte in se vidimo. Čau, čau. Hvala, Urška. Prosim.